Trenutno se nahajamo v galeriji Alcatraz, ki je locirana v avtonomnem kulturnem centru Metelkova mesto, na pregledni razstavi enega od domačih umetnikov, Boštjana Novaka. Gre za razstavo z naslovom Struktura pravih proporcev. Treba je poudariti, da galerija Alcatraz že vrsto let organizira pregledne razstave umetnikom, ki so našli delovni prostor na v avtonomnem kulturnem centru Metelkova mesto. Približno Metelkova domuje med 20 do 30 umetnikov in razstava je posvečena tudi temu raziskovanju in raziskovalnemu projektu, ki smo ga začeli tudi leta 2012 za umestno postajo in 2013 za končno postajo z STCA Ljubljana, kjer smo na nek način preizpraševali ta termin, kaj definira metelkovsko umetnost oziroma metelkovskega umetnika. Ali obstaja neka definicija, ki bi lahko v bistvu označila umetnike, ki ustvarjajo oziroma delajo v ateljejih v avtonomnem kulturnem centru Metelkova mesto. In seveda, ključno je vprašanje, ali je ta definicija povezana ključno samo z prostorom, se pravi z delovnim prostorom in načinom delovanja, ki ga razvijajo te umetniki znotraj prostora, ali je ta definicija povezana tudi s tem vplivom avtonomnega kulturnega centra Metelkova mesto na estetski razvoj del znotraj ateljejev, ki jih pač te umetniki razvijajo. Zdaj, sami razstavi smo v bistvu dodali še pregleden katalog, ki ga vsako leto naredimo, izdamo domačim umetnikom. In mogoče, kaj bi poudarila pri tem katalogu, kar je dodatek od prejšnjih katalogov, je, da smo z umetnikom naredili intervju, kjer je umetnik tudi sam definiral to svojo povezavo z avtonomnim kulturnim centrom Metelkova mesta in kako ta avtonomni kulturni center Metelkova mesta vpliva na njegovo delo. Zdaj, o sami razstavi bi mogoče sam par izhodišč dala. Boštjan Novak dejansko raziskuje in njegova dela izhajajo iz določenih predpostavk. Gre za v bistvu raziskovanje figuralike z abstraktnim ključem. To so eni izhodišča, pri katerih pač Boštjan uporablja za raziskovanje stilizirane figure. O svojem delu pa bo več povedal sam avtor Boštjan Novak. Moja dela že od samega študija naprej, ko sem končal akademijo tam leta 1993, se ukvarjam s tem, da bi dal figuraliki neko novo motivacijo, neko novo konstruktivno pozicijo. Se pravi, da bi sama vsebina figure izhajala iz njene konstrukcije. Zato delam veliko tudi na samem ogrodju figure, ki mora biti zasnovano enako kot končni izgled. Zato uporabljam neko tehniko abstraktnega ključa, se pravi, da naredim najprej manjšo abstraktno kompozicijo, ki mi postavi neka pravila igre, kako se bo stilizirala figura. Ker moja kreativnost je usmerjena predvsem v inventivnost spojev posameznih oblik znotraj kompozicije. Se pravi, kako na čim bolj enostaven način in sugestiven način narediti nek spoj roke s telesom ali pregib. Skratka, pri meni detalj ni samo majhna oblika, ampak je v bistvu neka
informacija, ki glede na celoto daje še dodaten pomen figuri. Ta abstraktni ključ sem najprej razvijal ločeno od figure, v zadnjih letih pa se mi to spaja v neko strukturo in v bistvu sem že malo streniral svojo percepcijo, tako da lahko z lahkoto delam figuro pod vplivom izbranega abstraktnega ključa in se potem lahko posvetim detajlom, medtem ko celota nastaja sama od sebe, kot recimo kot pri kristalu imamo neko strukturo, ki definira rast in potem tudi celota ima nek stik z detajlom. No, na tej razstavi sem predstavil različne faze tudi tega procesa. Od teh grobih kubičnih stilizacij do poskusa modeliranja množice, se pravi nekega družbenega konteksta. Veliko se ukvarjam s psihologijo, kako obleka vpliva na, kako obleka definira psihologijo človeka in kako poskušam, bi rekel, fiksirati v kiparski formi neke družbena okolja, recimo moda, hipi, različna družbena okolja. No? Ker ta nove kompozicije, ki so sestavljene iz množice figur, uporabljajo nekak ta filmski pogled, ki smo ga vajeni iz televizije, videa, da posamezna figura niti ni tektonsko, ni cela zmodelirana, ampak je na nek inventivni način se prelivajo ena iz druge. Tako da nekaj časa ima gledalec fokusiran pogled na določen obraz, potem se pa preko nekih skoraj abstraktnih prehodov prelije v drugo figuro in to prehajanje daje neko svojevrstno dinamiko tem figuram. To nameravam tudi razvijati v prihodnosti, tudi v večjem formatu. Kipci so v glavnem terakote. Ljudje me bolj poznajo po kipcih, ki so pobarvani, ker dajo neko vtis sodobnosti. In dejansko, meni se zelo pomembno, da človek, umetnik, opazuje svet okrog sebe in da ustvarja nek odnos do tega. Zato so ti akterji na kompoziciji so v glavnem ljudje iz sodobnega časa. Namerno pa uporabljam zelo primitiven material, to je glina in modeliranje, ker želim, da se na tej večnem materialu, da se odslika tudi naš čas, ki je pač poln elektronike, filma in da se ta dinamični pogled iz filma preslika oziroma materializira v neki taki v takem kompozicijskem okolju, kot je recimo glina, ki je roka, glina, palica, ne, samo tri najbolj primitivne oziroma primitivne orodje, ki pa seveda so človeška roka ni nikoli primitivna, ker je sama človeška struktura tako sofisticirana in te pregibi in možnosti delovanja roke presegajo vsako orodje še vedno. Ne. Da ne govorimo o povezavi z možgani. Jaz osebno roke ne smatram kot orodje možganov, ampak so v bistvu roka že sami možgani na nek način. No, na prvi pogled je postavitev zelo klasična, figura na podstavkih. Ampak gre za to, da tisto, kar
služi svojemu namenu, se pač ne spreminja. In če jaz hočem, nažalost, finančno ne morem delati ogromnih kipov, zato delam manjše kipe in najbolj naravno pripeljem to do gledalca na podstavki. Tako da ohranjam to, kar funkcionira na nekem starem klasičnem nivoju, ne, pač da dvignem skulpturo do višine oči na najbolj enostaven način. Zato so pač te ostali podstavki. Nima nobenega posebnega pomena, razen to, da pač približa kompozicijo gledalcu. Ker jaz seveda sem v relaciji z vsemi temi sodobnimi likovnimi praksami, ki seveda upoštevajo okoliški prostor, inštalacija, ki se reagira na konkretni prostor, ampak vsak avtor ima pač pravico, da se omeji po svoji želji. Ne, in jaz še vedno dajem pozornost odnosom znotraj kompozicije, medtem ko ta referenčnost oziroma resonanca z okoljem poteka preko človekove percepcije. Se pravi, gledalec mora sam postaviti to povezavo med kipom in zunanjo z okoljem. No. Kot, te kipi, ki se grejo eden čez drugega, so tudi po drugi strani odsev te metelkovske estetike, kjer se vse eno nalaga čez drugo. Področje mojega ustvarjanja je pa tudi iskanje te povezave z arhitekturo, ki bi potekala na neki materialni ravni, se pravi, da bi arhitekt in kipar sodelovala na oblikovni ravni. In tudi po tej plati razvijam to funkcijo tega abstraktnega ključa, ki bi bil neka stična točka med arhitektom in kiparjem. Če se oba strinjata glede abstraktne kompozicije, lahko potem kipar iz nje razvija figuro, arhitekt pa prostorske relacije. In tukaj vidim tudi ogromno možnosti. Tukaj v ozadju vidimo tudi nekaj poskusov prehoda od figure do arhitekturnih elementov. Prednost kipara je, da se pač uživlja na drug način v materiale, bolj ta elementarna tektonika, spoj. Pač kipar dela bolj na uživetju v material, medtem ko mora arhitekt bolj skrbeti za lupino, v kateri bo potekalo življenje, ne, oziroma ima več funkcionalnih omejitev. Danes biti kipar se sliši zelo staromodno, ampak sam sem večni optimist in tudi nekako vidim neke nove možnosti na vidiku, predvsem v vidu interneta, različnih drugačnih možnosti povezav, drugačnih možnosti financiranja, od tega crowdfundinga. Tudi, ko se bojo ljudje navadili na drug način podpirati umetnost, se pravi, da iz več razpršenih virov damo na kup neka sredstva, s katerih lahko nastane zanimiva skulptura oziroma pač kakršnakoli umetnost, to danes te elektronski mediji omogočajo. No? Ker relativno cena kiparstva je relativno nizka napram arhitekturi, napram industrijskim projektom. Tako da denarnih problemov praktično ne bi smelo biti, samo je problem, kako te drobne motivacije v ljudeh sprožiti, da financira oziroma da podpre, kar na prvi pogled nima nobene funkcije, ampak v bistvu kiparstvo je še vedno neka elementarna potreba oziroma tudi zadovolji neke potrebe imaginacije, ker človek nekaj zgradi iz materiala in se potem v to uživi, je to dejansko neka elementarna potreba in tudi zadovoljitev in
Jaz mislim, da se kiparstvo rodi s človekom in na nek način je treba vzdrževati čim višji nivo te likovne kulture, na kakšen koli način in modeliranja in uporabe roke in rezonance z svetom, v katerem živimo. Ja, te fokusi pozornosti se zelo spreminjajo na kiparstvu, zato je bistveno za vsakega umetnika, da sam sebe vpraša, kaj zahteva, kaj hoče od kiparstva in to hotenje mora biti zelo utilitarno. Se rekel, ti od kiparstva nekaj moraš dobiti nazaj, ne mislim v finančnem smislu, ampak v smislu kulture percepcije. Dejansko človek, ki modelira, potem tudi drugače gleda figuro. Kar nekaj se vzpostavljajo neka občutja, ki jih prej ni bilo. In tukaj je še veliko pač možnosti, sploh v povezavi z filmom, videom, ker naša percepcija ni samo enosmerna, ampak se kombinira z vseh ostalih. Ne. Tako da, v bistvu je film osvežil kiparstvo in tudi kiparstvo bo lahko še nazaj osvežilo film in ta spirala se vedno naprej razvija.